Urška tukaj, filane paprike danes delamo, ampak namesto mletega mesa in riža bomo uporabili polento in panceto. Povem vam, odlično bo. Pečico nastavimo na 200 stopinj Celzija, ogrevanje zgoraj in spodaj. Medtem ko se pečica ogreva, mi zrihtamo paprike. Pomicate lejko, kakšo ščete, žuto, zeleno, rdečo, okroglo, dolgo, kero vam bo lepo še. Malo, veliko. Pomešamo rozmo. Paprike razpolovimo in odstranimo seme. Odstranimo tudi te bele mehke dele. Paprike imamo zrihtane, zdaj pa nadrobno narežemo panceto. Fajn je, da panceto čim bolj nadrobno narežemo. Nič hudega, če na začetku zgleda malo zmečkano ta panceta, ko se bo pekla, se bo razletela. Dodala bom čisto malo olja, ker panceta bo spustila še več maščobe in dodamo panceto. Panceto hrustljavo popražimo. Medtem, ko se panceta praži, mi narežemo šalotko. Ne pozabiti premešati pancete, da bo lepo enakomerno hrustljavo zapečena. Narežemo je lahko bolj nadrobno, da se ne bodo čutili preveliki koščki polenti. Panceta je čudovito popražena, glej tole. Zdaj pa hitro dodamo še šalotko. Popražimo par sekund. In zalijemo z vročo vodo. Polento skuhamo v 3 lončkih slane vode. Torej, en lonček polente na 3 lončke vode. Na koncu bomo dodali v polento še riban sir. Jaz sem izbrala tale poltrdi sir, ki vsebuje še sušen paradižnik, olive in baziliko. Ko voda zavre, mešamo polento. Kuhamo polento, jo ves čas mešamo, da se enakomerneje skuha. Kako to diši. Jaz polento rada mešam z metlico, ne s kuhalnico, da potem ni grudic. Evo, ko je polenta kuhana, ugasnemo ogenj in mešamo maslo. Približno eno rezino masla bom dodala. Ne preveč, ali pa 2. Najprej omešamo maslo, potem pa dodamo še sir in vse skupaj dobro premešamo. Wow, glej to, kak je kremasta. Polenta mora biti mehka, kremasta, ker se bo potem še pekla. Preden se polenta čisto strdi, pripravimo osnovo, kjer bomo pekli paprike. Čisto malo olivnega olja, pa en strok česna rabimo, da bo omaka bolj dišala. Razmrcvarila sem ga. Česen popražimo. Česen popražimo le toliko, da zadiši, zatem pa takoj dodamo te telata.
Paradižnik ljubi sol, zato dodamo malo soli. In pa približno žlico rjavega sladkorja, ker je fajn, če je paradižnikova omaka malo sladkasta. Pa še začimbe. Še malo origana. Če nimamo svežega, lahko dodamo tudi suhi origano. Približno pol žličke. Lejko še malo soli. Tako, zdaj pa nadevamo paprike. Fajn jih nafilamo. Poskušamo čim več polente zatlačiti v papriko. Lahko tudi tako, da malo viška stoji. Ta pečena polenta, ki je ostala, ta bo pa za zajtrk s pečenim jajcem. Polento nadevane paprike položimo tole paradižnikovo omako. Malo te paradižnikove omake polijemo po polenti. Tole je že zdaj tako dobro, tale omaka. Izgleda zares okusno. Tako, zdaj pa še na vrh damo rezine paradižnika. Uporabimo srednje velik paradajz. Zdaj pa pečemo še 20 minut pečici. Kako so lepe! Kako diši, gledajte, kako fajn cvrčka. In ta omaka tu ob strani, kaj je že malo zapečena. Joj, to je najboljša. Glej, pa paradajz mora imeti malo tak črni rob. Paradižnik mora imeti malo črni rob. Ta črni rob ni samo za barvo, za lep izgled, ampak tudi žmaj. Glej to, potaček je. Zapečen. Zdaj pa še malo bazilike. Glej to lepoto. Najprej sprobajmo omako. Meni se kar smeje. Ima kislino, sladkobo. Zdaj še malo gor polijemo omake, ki bo bolj sočno. Malo paprike, malo omake in malo polente. Mmm.